Ko sem slišala, kako dobro govoriš v ruščini, nisem mogla verjeti, da človek je iz Slovenije. V bistvu sem se naučil ruščino z prednikom Kulanga, z svojo aplikacijo, ki sem si jo napisal, da pač tekstovno je vse bilo, ni bilo nobene aplikacije kot na telefonu, ampak na računalniku sem tipkal. In v bistvu sem samo, vzel sem si pač kot osnovo ene primere, ki so najbolj pogosto uporabljeni, tipa, no, začneš vedno s pozdravi, dober dan, no, pa vse to. Potem pa vse ostalo, nekoliko to stanje, kje se to nahaja, vse te osnovne fraze. In to sem si v bistvu vse pripravil, da sem prevajal iz slovenščine v ruščino. Zakaj se mi je zdelo tako zanimivo učiti ruščino? In v bistvu res vsak jezik, ki ga ti dodajaš, dodajaš celo novo kulturo. In tudi nekaj novi zorni kot, tudi mentaliteta je čist druga v tistih jezikih ali pa tudi tistih državah, ki to govorijo. Koliko jezikov lahko človek se uči v slovenščini? V naši aplikaciji vse, ki jih imamo, torej 44. Ne vse do istega nivoja, torej, zdaj, če boste vzeli albanščino, imamo samo A1 v tem trenutku. Če se hočete učiti angliščino, imamo pa celo do B2, ampak dolgoročno bi naj bo tudi več jezikov. To mislim, da za Slovence je kot ponos, to, da oni lahko vidijo, da obstaja taka aplikacija, da v slovenščini lahko se učiš toliko jezikov. Ja, pa ni samo to, da, v bistvu, da se sploh lahko učiš. Jaz, ko sem se učil ruščino, zdaj, če gledaš aplikacije, ki so za Slovence na voljo za učenje ruščine, razen Kulanga seveda, prideš takoj na aplikacijo, ki te uči iz angliščine. Čaka malo, angliščina je germanski jezik. Nimajo vi, nimajo, mislim, nimajo vikanja, nimajo tikanja. Če gledaš... Sklonov nimajo. Ja, sklonov nimajo. Ali pa rečeš, jaz sem šla včeraj v kino. V angliščini je vedno I went. In ne veš, ali je to moški delo, ali je ženska delo, ali nekaj. In če se zdaj ti iz nekega jezika učiš, slovenščina se mi zdi idealni jezik za učenje drugih jezikov. Misliš? Zakaj? Ker imamo vse. In slovenščini samo rečeš, aha, tega tu ne rabim, aha, tega tu ne rabim, aha, tega tu ne rabim. Koliko zdaj stane uporaba Kulanga? V Sloveniji mislim, da je 30 evrov na leto. Mesečno pa je 6 evrov. To je nekaj tako dve kave. Jaz kar vsem priporočam, da aplikacijo naložijo, ker je brezplačna. Prvi 60 lekcij imate popolnoma brezplačna. Lahko si prav vse pogledate, vse testirate, že normalno uporabljate. Po 60 lekcijah je pa vsak dan 3 lekcije na dan, kar je v bistvu tudi dovolj. Če bi seveda želeli več, pa je tudi naročnina zelo ugodna. Ljudje, ki to uporabljajo, so praktično vsi potrdili, da ta sistem dejansko deluje. Tako da poskusite, pa ne bo vam žal.